Drage gledalke, cenjeni gledalci, dober večer. Dober večer. In ja, danes bomo šli čez to. Če kdo slučajno ne ve, kdo je ta prijazna dama na ekranu, ji bom kot pravi moški feminist pustil, da se predstavi kar sama. Moje ime je Norma Brščič. Tako je, Norma Brščič, oziroma kot smo jo prej poznali, Norma Korošec. Preden gremo naprej, pa moram priznati, da je Norma tukaj ful zajebala s priimkom. Ker ime Norma Korošec je bil brand, ko si to slišal, si točno vedel, koliko je ura. Kdo je Norma Brščič, pa noben nima pojma in bo mogla vse graditi čisto od začetka. Tukaj bi res lahko malo zaigrala feministko in obdržala priimek, če mene vprašate, vsaj za marketing. Ampak dobro, ne bom se tukaj preveč poglabljal v to, ker verjamem, da se tukaj mogla Norma odločiti med dvemi opcijami, ki ji niso bile všeč. Na eni strani mora dati prav feministka, na drugi strani se piše na ič. Uf. Tako da gremo rajši pogledati, kaj je bila tokrat tema kontroverzije. Kdo se boji svobode govora? Ja, kdo? Kdorkoli skuša zatreti svobodo govora, naj prosim neha, ker tukaj Norma ne more niti enega stavka svobodno pobrati z teleprompterja. Me zanima, kaj bi se pa zgodil, če bi naprimer nekdo rekel sekuju, ne vem, da bi pa njega nekako tako zmerjal, naprimer, da bi mu rekel, ne vem, mogoče smrdljiv, negroidni buzerant, ali pa kaj takega. Ja, ali pa kaj takega. Ker če se jaz skušam spomniti kakšne žaljivke na hitro, je smrdljiv, negroidni buzerant definitivno prva stvar, ki pade na pamet. What a fucking negroidni buzerant. Mislim, da na tej točki nam je vsem že čisto jasno, kaj se Norma tukaj gre. Meša drek in upa na reakcijo. Njen načrt je več kot očitno govoriti najbolj žaljive stvari, ki si jih lahko spomne, pod pretvezo, da išče, kje so meje svobodnega govora. In seveda zdraven upa, da se folk čim več razpizdi. No, poglejmo naprej, kako je šlo. Naprimer, nikoli ne slišimo govoriti, kakšna je vloga židov v svetovnih institucijah, politiki, pornografski industriji, filmski industriji, v medijih in drugod. In kdorkoli naslovi obstoj judovskega problema, ga takoj obtožijo zanikanja holokausta. Judovskega problema. Še Hitler in Marx so mu rekli judovsko vprašanje, ampak za Normo je že kar problem. Kot da rabi nekakšno rešitev. Pa vsi vedno izpostavljajo žide v Hollywoodu in bančništvu. To, da so prekomerno zastopani med zdravniki in Nobelovimi nagrajenci, to jih ne zmoti. Ampak to, da so v medijih, to bo pa sigurno neka zarota. Ali pa naprimer o razlikah med rasami. Različni IQ-ji. Različne rase imajo različne IQ-je in če to poveš, si takoj rasist. Mislim, kar se mene tiče, če to omeniš, še ni neki sporno. Ampak če pa praviš, da je neki na temu in hkrati se čudiš, kako so židje, skupina, ki je na teh testih ponovadi na vrhu lestvice na tolikih vodilnih položajih, pol pa začnem malo sumiti, da tle nekaj ne štima in da nekoga preprosto ne maraš. Ne smemo se pogovarjati, zakaj je Afrika celina brez upa. Mogoče zato, ker so črnci leni in neumni in si pač ne znajo urediti držav tako, da bi funkcionirale. Mogoče zato, ker so črnci leni in neumni. Ej, samo teorija, folk, ne mi toliko jezni zdaj. Mogoče obstaja kakšna bolj smiselna razlaga za to, kar se dogaja v Afriki, samo se je ni spomnila, ker je preveč lena in neumna. No, po moje ne. Po moje je to rekla samo in izključno zato, da bi bilo ogorčenje na njene izjave čim večje. Ja, za lezbike pa je ena raziskava pokazala, da je več kot 90% lezbik bilo v otroštvu ali pa v najstništvu spolno zlorabljenih. Mimo grede, kaj še komu izpade ta ženska ful nenaravno, ko govori? Pa ne samo način govora, ampak govori o zlorabah, otroštvu in zdraveni gre na smeh. Prav niti za sekundo in ne verjamem, da kakšenkoli taka raziskava obstaja. Ampak se je samo nekaj na hitro spomnila zdaj tukaj, da bi čim več folka razpizdla. Ampak je tako težko dobiti kompetentnega sogovornika, ker ne bo sam žalil, pa sam nekih floskul ponavljal. A se vama tudi to dogaja? Ja, ravno kar. Pa ne govori niti samo nekih provokativnih izjav, ampak tudi direktne gluposti. Pa ne glede na to, kakšno je stališče. Ne vem, tudi če nekdo misli, da je zemlja ravna, pa predstavi neke dokaze, zakaj se njemu zdi, se mi zdi, da bi mogel nekdo, ko misli nasprotno, se s temi dokazi ukvarjati. Ne! Če ti nekdo reče, da je zemlja ravna, ne rabiš poslušati njegovih argumentov, ampak samo rečeš, aha, ok, in greš stran, ker je idiot. Samo ker ima folk pravico do govora, še ne pomeni, da imaš ti dolžnost jih poslušati. Kar me pa najbolj jezi, je pa to, da ima Norma v tem prispevku par dobrih poant. A se vam zdi to ok, da imamo v bistvu že v zakonu določene tabuje, o katerih je praktično razprava prepovedana?
To je po moje recimo res nesmisel. Prepovedati ljudem, da govorijo o nekih določenih temah, kar lahko povzročijo nasilje, je kot da bi prepovedali folku, da hodi na fuzbal tekme, kar tam lahko pride do nasilja. Ne moreš kar vsem nekaj prepovedati, zato ker situacija lahko preraste v nasilje. Če nekdo dejansko grozi ali pa poziva k nasilju, tisto je drugo, tam se mi zdi prav, da je kaznovan. Ampak razen tega pa bi se mogli biti sposobni pogovarjati tudi o neokusnih temah. Poleg tega pa se mi zdi tudi ful neproduktivno. Mislim, če nekdo verjame, da obstajajo neke nore židovske zarote, mu bo to, da je dvomit v holokaust zakonsko prepovedano, samo še prililo bencina na ogen. In zato mi gre na jetra, da norma zlorablja čisto legitimno vprašanje za lastno samopromocijo. In pa tudi, da folk dela točno to, kar je ona hotla in jo zdaj zaradi tega promovira. Bi rekel, da so neumni, da to delajo, ampak vse v resnici niso. Ker tako kot ona rabi njih za promocijo, tako rabijo oni njo, da imajo na koga pokazati s prstom in reči: "Glejte, rasisti!" Klasičen primer simbioze med mediji in njihovimi najbolj blesavimi nasprotniki, ki zagotavlja, da bo družbeni diskurs zavedno omejen na metanje dreka levo in desno. In ne pozabite, mi govorimo o tem, o čemer si drugi ne upajo niti razmišljati. Bi se vprašal, o čem potem šele norma razmišlja, ampak to verjetno ni prav dolg spisek. Predvsem pa me ubije ta pogled. Samo pogledajte, kako je srečna. A sem dobro zamešila drek, a? A sem dobro? Ja, Norma, si. Brez skrbi, še lep čas se ga bo vohalo. In to je to za ta video. Jutri v petek 29. januarja, ker če to ne gledate isti dan, kot sem dal ven, ni več jutri. Samo povem, če je kdo malo zmeden, kako delajo dnevi. Bom imel en velik in dramatičen livestream. Tako da rezervirajte si frajo od čestih dalje in imejte pijačo. Poleg tega pa delam tudi nove videe samo za člane. Tako da, če jih nočete zamuditi, se čim prej včlanite na moj kanal. Ajde, čau! Pogledam to nebo,